Prav lepo pozdravljeni v oddaji iz medijev za medije. V tokratni oddaji gostimo, lahko rečemo, publicista, magistra Andreja Apenca. Pa ne samo to, marsikaj drugega še, med drugim tudi, kar je tragedija vašega življenja, ne, političnega zapornika. Dobar dan. No, zdaj ne več, ne. Pa bi mogoče res začela v tistih začetkih, mogoče malce o vaši družini, tisti, v kateri ste odraščali. To je bilo še pred drugo svetovno vojno, ne? Ja, seveda. Jaz sem bil približno 10 let star, ko se je začela druga svetovna vojna. In vsi moji družini so bili v Sokolu, to so bili takratni stari slovenski liberalci. Seveda so vsi hodili v cerkev, ne. Ampak torej bili so zakoli in taka je bilo politično vzdušje v naši družini. Koliko vas je pa bilo? Bili smo 3 brati, ampak eden je se po nesreči v hribih zelo zgodaj, še kot dijak. Tako da smo, zdaj smo 2. In drugega brata poznamo kot zdravnika, ne? Ja, on je pa dr. Primož Aplenc. On je pa na urgenci v Ljubljani in ja mislim, da ga kar precej ljudi pozna. Kar ga poznamo, ja. Tudi po obrveh, ne? No, to recimo tudi zelo to. Sta si podobna, tako na prvi pogled, ne? Kaj sta pa bila oče in mati? Oče je bil profesor na gimnaziji, mati je bila pa učiteljica. Torej, tudi drugi v tete in strici so bili v tej vzgojni sferi. Tako da to je bila kar Stroga družina? Je bila stroga družina, je bila ampak kar orientirana na to vzgojno, torej platno. Kako se pa spominjate teh vojnih časov, vojne vihre? Ja, jaz sem bil takrat seveda mehen, mi smo se vražili Italijane in Nemce, da ni bilo torej globoko sovraštvo. Kje ste živeli? V Ljubljani. V Ljubljani. Daj, seveda, današnja mladina, mogoče kaj bere v tem, mogoče niti ne. Mislim pa, da se je zelo težko vživeti v takratne razmere. To so, Italijani so streljali talce. To je bila zjutraj racija, so zaprli en kvartir v Ljubljani, vse moške pobrali. In nekatere so domov spustili, druge so zaprli, nekatere so pa ustrelili kot talce. To so Italijani, so več kot 1000. Pa ste to vi kot otrok vedeli? Ja, seveda, se je bilo objavljeno. Italijani so plakate po Ljubljani lepili za tem, z obvestilom, ti in ti in ti so bili ustreljeni. Pa to so bili, to ali so bili to člani OF-a, ali so bili komunisti, ali so bili liberalci. Ali so bili, torej, karkoli. Intelektualci predvsem, ne, tudi. Ja, tudi to, ampak so jih kar od kraja se jih odbirali. Torej, jaz seveda ne vem, ali je bil tu kakšen kriterij. Kolikor je pa meni znano, so pa kar od kraja. Se je v vaši družini kaj hudega zgodilo? Kako se je kaj vključila v kakšen narodni osvobodilni boj? Ne. V Ljubljani oče in mati nista bila v UF, sta pa seveda bila simpatizerja. To sploh ni vprašanje, jasno. Kot ne vsi, ne? Ja, seveda. Sta poklic opravljala med vojno? Med vojno, ja. No, potem se je pa vojna končala. Kako je šlo vaše življenje potem naprej? No, takrat je bila taka euforija ob koncu vojne. To se človek si danes recimo težko predstavlja. Imate podobe v glavi? Ja, še. Zdaj, med vojno smo gledali tiste ameriške bombnike, ki so leteli nazaj iz Nemčije pa Avstrije, so imeli oporišča v Afriki, to je bilo. Ste dobro vedeli, da je ameriški, ne? Ja, seveda, pa še kako dobro. In se veselili, ne? Ja, seveda. Na skrivaj? Ja, pa še tako mehem bolj javno. Zato, ker cel, torej, občutek, ne, in politično smerjenje, usmeritev, torej, jaz bom rekel, praktično vseh Slovencov, ne, je bila protinacistična in protifašistična. Seveda, ne. To so, res je, da so v vseh državah, ki so jih zasedli, Nemci pa Italijani, so, torej,
bili tudi kvizlingi, kakor se, se jim je reklo. Torej pač taki, ki so namerno in zavestno in skoristijo kolaborirali z okupatorjem. Okupatorjem. Ampak to je bilo, to je bilo povsod, je bilo pa to v manjšini. Absolutno v Sloveniji. In dneva svobode, ja, prosim. Ja, no, to sem hotel reči, odgovoriti na ne, vaše vprašanje, ko je bilo. To je bilo seveda strahotna euforija. Ne. Res pa je, da takrat saj, recimo, kar precej ljudi ni razumelo dejanske politične situacije. Se spomnim, da smo hodili v Ljubljani, jaz sem bil takrat, torej, mulci, ne. 15 let. Ja, ja, ja. 30-letnik ste, ne? Ja, sem 30-letnik, ne. No, in smo bili, smo upili, živijo Roosevelt, Truman, Tito in Stalin. To, kar ni šlo nekako skupaj, ne? Ja, seveda ne, ampak, ne, če ste bili kdaj v bolnici Franji, predno jo je torej, zaliv tisti ja. Vodni ne, val, takrat so bile še iz torej, druge svetovne vojne v enem prostoru na slike, fotografije vseh teh štirih. Torej, to je bilo, bom rekel, propagirano tudi, ne, za strani vodstva F. Tako da, ne, ni bila torej komunistična partija samo, to je bil naš vtis, ne. Samo Tito, Stalin. Seveda ne, za partijo smo slišali, ampak nisi prav vedel, kaj je to, ne. Ampak so bili, so bili tudi zavezniki zraven. Seveda, so bili na pravi strani, ne. Ja, seveda, seveda. No, in, torej, sentiment je bil pač tak, ne, kakor sem, kakor se ga jaz spominjam, kot sem ga kot tak, torej, no, dijak, otrok, ja, dijak, ne, ja. Ja, občutil. No, in jasno, jaz sem šel takoj v mladinsko organizacijo in skoj, ne. Savez komunistov mladine Jugoslavije. Tako, točno to, točno to, ne, in sicer tam niso bili zelo srečni, že od začetka, ne, so rekli, da sem jaz iz malo buržoazne družine, ampak sem rekel, vse, jaz sem čisto redil, ne. Se, jaz bi red bi bil zraven, ne. Ja. Potem so bile mladinske brigade, ne. Ste šli na brigade? O, seveda, seveda. Enkrat sem, sem bil še komandir ene mladinske čete, ki je tam nekje v Kočevju, smo delali na cesto, pa so bili tudi torej, lokalni fantje pa punce, ne. In potem so, so me prosili eno soboto, če imajo lahko ples. Na urniku je bila pa marksistična vzgoja. Ne. Ojej. Jaz sem rekel, seveda, ples ni vprašanje. Ne. Takoj so me odstavili in takrat je šla moja politična karijera. To je bilo katerega leta? To je bilo pa je bilo 47 ali 48. Že blizu informbiroja? Ja, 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 seveda. Eno dobro leto pred. Pred. Ste bili že znamovani? Ja, seveda. Potem, zato, ker bi radi plesali? Torej, recimo tudi to. Jaz sem pa, moram pa priznati, da sem potem, torej to mi je bilo všeč, ne. No, jaz sem bil zelo vesel, ponosen, ker sem bil komandir, pa so me pa zaradi ga plesa odstavili. Torej, in sem se opiral, ne, govoril v škojo, da tle ni, to pa že ni prav, ne, njemu vsak lahko vse dela, pa vse pove, imamo svobodo in tako naprej. Potem smo pa izključili skojo, ne. No, tis, no, mimo grede, kaj so pa doma na to rekli? Oče, ki je rekel... Jaz doma takrat, jaz sem bil že precej samosvoj, takrat aha. Jaz nisem dost pripodval. Hormoni so bili tisti močnejši, da niste ja, ja, poslušali ja. Doma. Ja, jaz sem rekel, jaz grem v mladinsko brigado in oče, v Boga oče in mati nista, nisem poslušal, veste. Ker me seveda, sem je potem na svoj način... Torej, zelo, zelo, zelo kruto mačevalo, ja, seveda, seveda, sem no, skupil svoje. No, kako je potem naprej? No, potem sem bil izključen iz skoja in sem še naprej, torej govoril med dijaki in tako naprej, potem sem je leta, tik pred, ja, spomladi leta 1949 sem bil aretiran. Ker so prišli domov? Ne, iz šole sem jo pobral, jaz sem bil v kratkih hlačah v šoli. Kdo vas je pobral? Ja, Udba, ne. Dva oblečena? Je bil več. Samo eden. Samo eden? Ja, pa je avto prišel, pa me je iz šole pelil v avto in... Nič povedal sem? Ja, no, ni kaj dost rekel. Ste se zavedali takrat? Ne, ja, ne, ne. Pa, ne, sem mislil dobro, to je, sej, me bodo spustili, neko pa je, ne. Ko nisem več naredil, ne, razen da bi govoril. Kam so vas peljali? To je v takratno, torej,
Reklo se je že v tisti kraljevi Jugoslaviji prisilna delavnica. To je na nabrežju Ljubljanice vizavi sedanje bolnice. Zdaj je tam so tudi uradi Inštituta za varovanje zdravja. No, ampak torej, to je bila svoj čas prisilna delavnica. Potem so imeli gestapo citem zaporene. No, potem je pa imela Udba svoje zaporene. Tam so vas ja, pripeljali v kratkih hlačah? V kratkih hlačah, ja. No in čez čas se nas je nabralo v eni ne, veliki sobi, nas je bilo kar 40, tudi 30. Ja, dva sem poznal gimnazica ja, iz gimnazije, pravzaprav iz osnovne šole. No. Ona da sta seveda niso z mano bila takrat na gimnaziji, ampak poznali smo se kot otroci. Drugi so bili pa študenti, potem so bili pa precej bilo mladih partizanov, nekih je bilo pa tudi starejših partizanov. Torej, nobenega duhovnika med nami, nobenega belogardista. V glavnem so bili pravzaprav vsi člani komunistične partije. Ali pa bivši, ne? Torej, teh v Škoju je bilo, mislim, da jih je bilo zelo, zelo malo. In koliko časa se je to dogajalo? Tam smo bili, ne, 3 mesece, potem pa... Ja, pa 3 mesece, tam, ja, kaj no, se je dogajalo v mesecu? Ja, zaslišajna, torej, kaj misliš, kaj si, ne, kaj si govoril, ste že sploh vedeli, zakaj ste takrat? Ja, seveda, tako so rekli, da to je pa zdaj, ne, a si za Stalina, nisi za Stalina, a si za Tita. Potem sem rekel, jaz sem za oba dva, jaz pa in za oba dva ne, ne. Torej, pogledajte, ne morate, da me ga srednje šolca resno zaslišovati, ne, sej ne ve, kaj govori. In ko sem najste starek, ne. Ja, seveda, ne, ne, ne. Torej, takrat seveda človek v teh letih misli, da vse ve, ne. Ne, ampak... Pa naj poguma je še. O, to je pa zelo in potem se pa... Ne, to se in to pa... je 3 mesece trajalo. Kako so potekala ta zaslišovanja? Ja, sam v sobi? Ja, v času do časa so vse za vse, ne samo mene. Seveda. Ja, seveda. Po dnev, pa tudi zvečer, pa po noč odpeljali. Pretepane še kaj? Ne, tukaj ga ni bilo sploh. Ne. Starša sta vedela? Ne, doma 3 mesece niso vedeli, kje sem. In ste se potem daj kasneje pogovarjali, so mislili, da ste kam pobegnili, ali ne, ne, da ste mrtvi? Ne, en izmed sošolcev je prišel na moj dom povedati, da me je Udba odpeljala in to je bilo to. Aha. Niso vedeli, kje sem. No in potem pa so, to je bilo 6. julija, so nas naložili, torej, naložili no, na tovornjake, zvezali z verigami, ne. In odpeljali v Bakar. Nič povedali? Ne. Samo naložili, dobesedno naložili. No, naložili, neko človeka, no. Ne? No, recimo, ja. No, tukaj v Ljubljani ja, še ni bilo tako hudo, ne. Ne? No, v Bakru pa je bila pa že druga pesem, ker tam so nas pa torej nalagali, ali pa porivali, pa suvali v eno ladjo. Ne? Mislim, da je bila tista ladja, to je bila nesena, velika barka, punat. Ne? In Slovenci je še šlo, mi smo bili prvi tam, torej je še šlo, no. Jaz sem bil takrat mlad, pa veste, skočeš hiter, pa tako da upitja je bilo že precej, ampak meni ni bilo nič, ne, ko so pa Hrvati prišli, mislim, da so z vlakom. Tiste je bilo pa hojše, tiste so porivali noter v torej podpalubje, ne, in je bilo nekaj zlomov rok in nog in tako naprej. In takrat ste se verjetno pa še tudi zvezani, oni so bili še zvezani med seboj, ne. Tako da je bilo to zelo težko, torej. In se je takrat že v vas kaj strah? A veste, vse... da ne. Da ne. Torej, pri teh letih je človek, ne, ne, na eni strani tako naivn ali pa neizkušen ali pa neumen, če hočete reči. Na drugi strani pa njegov domišljija ne seže tako daleč, ne. Da se ne predstavil, torej jaz se nisem predstavljal, še rekel nekam nas bodo upeljali, dobro, kaj pa je, ne. Seveda starejši, ne, tisti, ki so bili v partizanih, so pa kasnej povedali, ne. Oni so mislili, da nas bodo pobili, pa potopili sred morja, ne. To so se pa oni, ki so pač imeli izkušnje z vojne.
No, mi smo potem naslednje jutro pristali na Golem otoku in to je bila prva skupina. Mi smo bili med prvimi na Golem otoku, ni bilo nikogar. Mislim, da je bilo 12 barak, 11 ali 12 barak, v Budečo žico okoli. In tam je ladja pristala? Tam je pristala in tam so rekli, da se moramo skopati v morju, ker sem jaz veselem naredil. Ne. In potem smo šli v barake in potem je bilo 14 dni, 3 tedne, čisto nič posebnega samo. Razen tega, da so prihajali transporti iz vseh ostalih delov Jugoslavije. Nekateri so bili, recimo, mislim, da so se vozili tam iz Črne Gore za naladjo. Par dni tisti so... Bili shirani, verjetno. Ja, no, seveda, pa, torej, pa hrana, pa potrebe, pa izmečki, pa to so bili, no, skratka. Ko so pa, torej, vsi transporti prišli na Goli otek iz vseh republik in ko so bile vse barake, torej, napolnjene, ne, je pa... to je bil en zelo visok funkcionar Udbe, mislim, da se njegovo ime je Jovo Kapičić. Kapičić, ja. Njegov sin je, mislim, da Košako je igral, ne? Tako, ja. Za jugoslovanska reprezentanca. Tako, ja. Jože Možina je z njim naredil intervju, ki smo ga delali, lahko videli na televiziji. No, on je imel govor, ne? In je rekel, da zdaj pa, kdor se ne bo spreobrnil in kdor ne bo se je odrekel Stalinu in kdor ne bo zaprisegel nazaj Titov, ne, ta bo ustal na Golem otoku. In potem, po tem govoru, ne, je izbruhno, bom rekel, prvi pretep med zaporniki in takrat je bilo, nesmisleno, 10-12 črnogorcev do smrti pretepenih. Ne, jaz mislim, da je bilo to je bila provokacija. Ne. Nekdo je to rekel, da se pa, torej nekdo, mislim, da je bila Udba. Rekel, to se mora zgoditi, ne, ti so tako in tako zadrti, da se da, torej, pobite jih, ne, da bodo vsi ta drugi, ne. Strahu, ko ste. Videli, ne. Daj, če takrat računate, to je bilo, recimo, da 10 barak po 200 ljudi, v eni barak je oko 2000 ljudi, je bilo, ne. To ste vsi spremljali? O, seveda. Tudi pogreb. Torej pogreb, no. Odnesli so jih. To se. In takrat sem pa, torej... Ste pa spoznali, kam ste prišli, ne? Sem pa dojel, ne, da tole pa boh ve kako bo z mano, ne. In šok je bil tak, ne. Zdaj, predstavljate, en dijak ne vidi vsak dan en prizor, da nekdo umre, da je pretepen. Nekoga, ne, ali pa eno skupino do smrti pretepejo, to pač ne vidite, ne. In šok je bil pa tak, da tudi jaz sem takrat mislil, da bo tudi z mano konc. Zato, ker jaz sem imel že, ne, takrat popolnoma dovolj vsega stalinizma, komunizma, marksizma, titoizma in vsega tega, ne. To je bilo, ja, no, na tiste teorije pa... Seveda, se nisem takrat spoznal, pa tudi danes me prav posebno ne zanimajo, ampak če se lahko v imenu neke ideologije dogajajo take stvari, potem recimo mene ne bo zraven. No in sem bil eno leto zaprt. Eno leto? Eno leto. Pa zdaj, kakšen je bil dan? V začetka je bilo, torej, kar precej težko, ne, nekateri opisujejo to kot grozota, ne. Vode ni bilo, delo smo noč in dan, torej noč in dan, od zore do mraka. Hrana je bila slaba, prenašali smo kamne, ne, z enega konca na drugega. Skale, ne? Skale, delali smo, torej, tudi, recimo, bom rekel, konstruktivne stvari, kot naprimer cesto, ne. To je še šlo, ne? Če je bilo nekaj... Ja, no, dobro, ampak, a veste, imate tistih skal, ne? In krvavih rok in krvavih rok, ne? In nošenja, ne? Skal, ki so bile, ki so tehele po več 100 kilogramov, to so jih nosili na nosilih,
tudi po 6, po 8 in ljudi. In če je sprednji klecnil? Ja, tisti je bilo pa potem usodno lahko. Ne? In to se je tudi zgodilo včasih. Ne? Ne. Torej, tudi to ni bilo zelo. Ni bilo besede, ne? A, ne, tega ni bilo. In ne. Kaj pa, recimo, hrana? Brez hrane skoraj da, ne? A, torej, hrana je bila zelo slaba. Jaz sem bil tako lačen, da se spominjam, ne? Da v pogledu, ko so prinesli zjutraj kavo pa kruh, ali pa torej, izvečereno čubodra, jaz sem se tresel po celom telesu od hrane. Od te, samo videl sem tisto hrano. Ne? Lakota. Ja. Želje po hrane. Ja. In to smo bili lačni. Kaj, malce obarvane vode, kava? Ja, kruh, pa kava, pa potem pa ena torej, čubodra. Ne? To je bil bolj... Ja, to je bil začetek, to je bilo tisto... In tudi kasneje, v tistem prvem letu, se to nekaj izboljšalo. Vmes so bile pa tudi potem razne predavanje oziroma prevzgoja. Vsaka večer so bile politične ure in predavanje. Vsak je moral nastopiti in povedati, kako je kriv, ne? Kaj je vse naredil in imeti eno predavanje o nečem. Ne? Ker sploh ni bilo dejansko stanje, ker sploh ja, no, ni bilo zdaj res. Se predstavljate, da bo vsak od tistih zapornikov, nekateri so bili seveda zelo inteligentni, ne? Nekateri pač recimo ne, ne? Da je vsak moral nekaj govoriti. Ne? Če ni? To pa ni bilo dobro. Je bil kaznovan, tudi takrat je bil... Bojkot? Bojkot, ja. Tudi jaz sem bil... Kaj, glava dol, ne? Glava dol in stati po noč pred tistim bencinskim sodom, ki je funkcioniralo kot stranišče, ne? Do celo barako in brez spanja, recimo. Polovica noči brez spanja. Vsak se lahko... Tudi lahko, ja. Udaril? Tudi lahko, tudi to, ja. Koristno je bilo, ne? Ker je s tem ja, pokazal, to, ne, da je... Seveda, ne? In s tem se je ustvarilo... Torej, tako vzdušje popolnega nezaupanja med sojetniki, zato ker če je, kdo, in to se je dogajalo, seveda, nekomu nekaj rekel, ker ni bilo. Kaj potrožil samo, proti ne? Tito, proti Tito ali proti, ne? Je seveda ta drugi lahko šel k svojemu zastopniku Udbe, tam so bili za vsako republiko, vsaka republika imela svoje oficirje Udbe na otoku, ne? In mu to povedim, potem je si tisti, ki je govoril, je zelo nastradal. Kaj pa stik z domačimi? So tako že vedeli? No, enkrat na teden smo lahko na dopisnico domov poslali. Tako. Ampak napisano ne, kako vam je ja, hodol? No, jaz sem napisal par stavkov gor. Ne. Kaj bom pisal? Nič, da je hrana dobra. Ja, jaz sem rekel, dobro, vse je v redu, dobro, zdravi, vse, dobro se mi godi. In, so pa... Jetniki, ste jetniki tudi zboleli, ne? Ja. To je pa spet ena huda preskušnja bila. Torej, bolezni je bilo, ja. Takrat, ko sem bil jaz, tudi jaz sem imel potem že prvo jesen eno hudo pljučnico. Tam je bila na baraka, kjer smo pač ležali noter, ne? Tisti, ki smo bili bolani. Sem pa kaj, nekateri so umrli, nekateri pa recimo nismo, ne? Smo bili mlajši in... Jaz sploh zdravniško skrba je prišel zdravnik? To so bili zaporniki, ki so bili zdravniki. Ampak torej zdravil je bilo izredno, torej jih ni bilo, ne, takrat. Uh-huh. Takrat. Jaz se spomnim, da sem tam ležel, ne, 2 tedna in... Torej sem pač ležel, ne, to je bilo vse. In po enem letu potem so nekako ugotovili, da ste se prevzgojili? Ja, po enem letu so... No, so torej... Spuščali so že prej, ne? Tiste, ki so recimo bili bolj aktivni pri svojemu torej, zagotavljanju. Pluvali po sebi, ne? Tudi to. Pa zagotavljanju, da so spet za Tita in za Jugoslavijo in da sovražijo Stalina in tako naprej in tako naprej. No, tisti so bili prej spuščeni v 2 skupinah. Jaz sem bil spuščen s 3. skupino po 1 letu. Ne. Zdaj, to jaz pravzaprav lahko trdim, ne, da vsak, ki je bil takrat spuščen zgolj kot to, kaj moral podpisati izjavo, da bo sodeloval z Udbo. Ja, to sem tudi jaz naredil. Ne. Ja, če ne bi šli, ne? Če ne, ne bi šli, ne. No, in potem so me spustili in seveda,
Oficir UDBA v Ljubljani je hotel vedeti vse, kakšne stike imam z prejšnjimi zaporniki z Golga otoka, torej Slovenci, ki so se tudi vrnili v Ljubljano. Jaz mu nisem hotel kaj prida povedati, na koncu me pa to tako zjezilo, da sem rekel, da ne bom več delal, sodeloval, da ne gre. Nadrl sem ga, prav nadrl sem nekaj oficirja. Jaz sem bil nekrat mlata, veš, ne. In odšel in zaloputno vrata in potem sem me takoj še enkrat zaprl. Koliko časa ste bili potem sploh doma? Ja, potem drugič sem bil pa 2 leti. Doma ste bili pa koliko časa? Torej, jaz sem bil 49-50, ne. Potem pa dobro leto pa pol doma, potem pa 52-54. In tisto leto pa pol ste bili doma? Ja. Ste šli v šolo? Seveda. Starši so vedeli, kje ste bili? Nisem povedal. Nisem povedal, da sem bil na gore. To niste smeli, ne? Glejte, to je tako, ne. Če ne poveš, ne, potem tvoj sogovornik, v primeru oče, mati, brat, kakorkoli, ne ve in ne more povedati, ne. Če bi mu pa povedal, ne, je pa to eno breme. Ne. Ja, bi pa on lahko komu seveda, povedal tako, in še sam šel. Ja, torej, no, dobro. Ne, časem prav gotovo bi mu kakšna beseda, ki je ušla, ne, tudi očeto ali pa materi prav gotovo, torej gotovo. Ne. Ak, to je bilo težko ne povedati, ne? Ja, je bilo, ampak jaz nisem. Da bi se malo potožili. O, ne, ne, ne. Ne? Ne. Ste videli, da je tako hudo tam, ja, da je bolj, da mu učite? Ja, se nihče nekaj to za Golje otok sploh ni. Torej, to, sploh to si samo se šlalo verjeli, med, to se je torej, govorilo med tisto skupino ljudi, ki smo bili tam, ne? Pa tudi drugi, torej, tisti, ki sem jih dobro poznal, recimo nekateri, z Golje otoka doma, tega niso povedali. Ravno zaradi tega, da so zaščitil vso družino, ker potem jim pač niso vedeli konc. In potem je tisto leto pa pol poteklo in spet ste bili... Ja, takrat sem končal gimnazijo in potem, sem bil pa 2 leti tam. So vas spet aretirali? Seveda, takrat pa doma, ne. Doma? Ja. Priča očeta? Tako je, ne. Priča cele družine. Tudi sam eden prišel več? Je bil samo eden. Samo eden? Vse je dovolj, ne. Dovolj, ne. Dovolj. V tistih razmerah, ne, tistih razmerah je dovolj. Več kot dovolj. In ste spet šli najprej kam? Isto, na, torej, na Poljanski nasip, torej bivšo prisilno delavnico, zapori so bili še vedno tam. Ne. In takrat se je pa tudi neko Slovencev tam nabralo. No in mislim, da sem jaz eden izmed približno desetih Slovencev, ki je bil na Goljem otoku 2-krat. Uh-huh. Ampak so vas tudi tu v Ljubljani še zasliševali? Seveda, tu je bilo precej ustro. Ja. Tu je bilo pa že bolj ustro, tudi kaj pretepa? Ne, v Ljubljani, mene v Ljubljani ne. Pa ste kdaj v kasnejših letih pol, potem, ko ste se kdaj vrnili te zasliševalce, videli, ne. Spremljali, ne? Ne. Ne. Me tudi, me ni zanimalo, ne, uh-huh. Kdo je bil, da bi ga zdaj izsledil, ja. In tako naprej. Čeprav slišal sem, ja, od mojega zelo pokojnega že, zelo dobrega prijatelja z Golega otoka. On je vedel, on je bil nekoliko starejši od mene, ne, in je vedel, da je nekaj teh oficirjev UDBE še, torej, pač v Ljubljani upokojil. Ne. Jaz se zato nisem... Jaz tudi, oziroma to popravo krivic, ne, to sem hotel reči. Jaz sem po enih zapletih tam v parlamentu, kjer takratni zakon o popravi krivic ni šel nikamor, ne. Jaz sem šel na sodišče s svojim dobrim prijateljem skupaj. In trajali ne 5 let, ne. Ampak sva dobila tudi nekaj odškodnine, ne. No, in takrat sem moral predložiti sodišču vse dokumente, ne, ki sem šel iskati, mislim, da v arhiv, potem na policijo, potem pa še na notranje upravo. Takrat, ne, to je bilo v sredi 90-ih let, na te arhivi takrat niso bili tako še. To je skratka, bili sem na različnih koncih. No, in jaz sem tam dobil torej tudi končno odločbo senata.
da zaradi sovražne propagande, da grem na družbeno, me pošiljajo na družbeno koristno delo. In tam so bile napisane imena, ne, teh senatorjev, ne, uh-huh. ljudski senat. Jaz sem takrat sodnico, torej vljudno prosil, da na obravnavi teh imen ne prebere. In jih ni. Jaz nisem videl nobenega... Na potrebe so to, ne? Ne, tudi ne nobenega zadovoljstva, da bi v tem, na sodnem procesu, ker so bili novinari, da bi jaz zdaj omenil nekaj imen. Zdaj, jaz moram povedati, ne, da takrat sem pogledal telefonski imenik Ljubljane. Ne. Tam je bilo več kot 100 ljudi z temi priimki. Zdaj, nekateri so bili najbrž sorodniki, nekateri pa najbrž ne, ne. Ne. In že zaradi te korektnosti ne bi hotel. Torej nisem hotel tega narost, ne glede na to, tudi če bi vedel, kdo je točno tam bil, seveda, to se bi dalo ugotoviti, ne. Po letih in tako naprej, to ni vprašanje, ne. Nisem hotel tega, ne. Deloma moram reči, ne, tudi zato, ker nisem hotel biti tako kroni. Torej, to maščevanje do kraja, to je bilo na, recimo, karakteristika njihove. Ne. Ja, niste želeli biti. Jaz pa tega nisem hotel. In če greva zdaj na tisto drugo, reče, da so to dvomotorci, ne? Ja, tako ja. Na rekovajih. Ne? Tako, grdo se sliši, ampak tako so grdo govorili. Grdo se sliši, ampak tam dole se je tako rekel. Ja. Dvomotorc. Ne? Ja. Tako in tisti, ki se je drugič vrnil na Goli otok in spet je bilo tako, Bakar? Ja, isto. Isto. Samo manjša ladja. Ja. Manjša ladja. Samo Slovenci smo in takrat ste točno že vedeli, kam gredi. Ja, če ta prvič niste, ne? Ja, takrat. In ta prihod drugič to pa, je bil no, drugačen mislim, sprejem. Ja, no, tle je treba tole pravilno kvalificirati. Psihološko so bili to mogoče najtežji časi. Najtežji, torej trenutki, bom tako rekel, moj življenje. Na tisti barki, ki sem vedel, kam grem. Ne. Takrat sem bil prepričan, da prej ali slej ne bo tam konc. Ne. Zdaj je pa na Goljem otoku je bila pa takrat, torej še v prejšnjem letu, ne, ena sprememba. To mislim, da je bilo leto 51. Do takrat so bili torej, pretepi množični. Ne. To nekateri pisci knjig tudi natančno opisujejo. Takrat so tudi do smrti pretepli Mirka Koširja, to je bil ustanovni član Slovenske komunistične partije. On je bil do smrti pretepen na Goljem otoku. In poleg tega je takrat, v tistem obdobju, ko sem bil jaz v Ljubljani, je bil na Goljem otoku tifus. In to opisuje tudi srbski avtor Dragoslav Mihajlović v svoji knjigi. Precej natančno. No, koliko jih je takrat umrl, ne vem, ampak torej so, nekih je, ne, prav gotovo. Njegove ocene so 1000 ali 2000. Potem se je pa režim spremenil. Ne. In nekoliko spremenil. In to splošno pretepanje ni bilo več dovoljeno. In jaz se spomnim, ne, ta drugič, ko smo, tista barka tam pristala, pa smo, ne, so nas gnali skozi tisti stroj, ne, z upitjem, pa z špalir, ne, špalir, ne, ja, jetnikov, špalir, ja. Tako gor, pa, to je bilo že na drugi lokaciji, novi lokaciji, novega taborišča, ki je bilo precej večje, kot pa prvo, ne, od tega je šlo več kot 4000 ljudi, ne. Ja, seveda je bilo več kot 200, več kot 20 dvorak, kar 200, ja. No, to je 4000. No, skratka, in je bilo kar precej, torej precej dolg špalir je bil, na vrhu, torej na koncu taborišča,
je bilo, mislim, dve ali tri barake karantene, zato ker niso nas, ne vsak, ravno zaradi teh bolezni in tako naprej, bila najprej karantena. Da bi tam zbolil, da ne bi okužil torej, vseh zapornikov. No, in to je bilo prvič, ne, da pretepa v tem špalirju ni bilo. Prej pa je bilo, ne? Prejšnjih. Prej so jih. Torej, in kdor ni, ja, vsi so ni mahal, bil ne? Prevzgojen. Ne? Seveda. Ne? Moral je. Ne? Ja, moral je. Zdaj, ja. Tudi če se je malce zadržal, torej, so spremljali. Jaz bom tako rekel, ne? Takih pretepov, kot so bili prej, kot so mi nekateri povedali, ni bilo. Je pa seveda, ko si šel skoli teku skozi ti špalir, seveda so te tolkli po hrbtu, to ni vprašanje. Ne? Ampak to, torej dobro, no, to ni bilo rekel, tako grozno. Zato, ker eno je eno darc na hrbet, drugo je pa pretep do smrti. Ne? Kaj hudo je bilo pa tisto, vrnil sem se nazaj v trpljenje? Ja, ja, torej psihološko je bilo to, ni bilo lahko. Ne? Potem pa je seveda takoj sledil bojkot. A se človek, sujetnik, ko je v takih težkih razmerah zelo, zelo spremeni. Mislim, da se. Se, ne? Jaz mislim, da se in to recimo ni slučaj samo z zaporniki, ne, v taboriščih. To je tudi slučaj z vsemi, ki so bili izpostavljeni hudim in težkim psihičnim in fizičnim doživetjem. To je slučaj recimo za vse. Torej vse vojake, vseh vojsk, to ni pa ne vprašajne. Ne? Uh-huh. Se lahko predstavljate ene ali pa druge. Ne? Ne? Potem ste bili koliko časa? Dve leti. Dve leti. Ja. Zelo dolgo je to teklo. Ne? Ja, ja, zelo počasi. Ja, tam gre počas čas, ja, ampak dve leti. In, ste bili tudi v tem času, kdaj je bojkotirani? O, seveda. O, seveda. Kako se je reklo? Kibla se je reklo, tistem ja, ste ja, praznili? Seveda. No, tudi to, pa stat ti mogel zraven, pa spat nisi smel, pa delal si, torej, drugi zaporniki so se morali izmenjavati pri tem, ko so, recimo, tistega, ki je bil bojkotiran, preganjali in silili k delu in s tistimi nosili, ne, nositi skale. In, daj, recimo, to se sliši, recimo, hudo. Ne. Kar pa je bilo najhujše, ne, torej, to je recimo zdaj moja ocena, je bilo pa to, da je bila cela filozofija in psihologija, bolje rečeno taborišča, je bila naravnana na tem, da vsak zapornik greši proti svoji etični in torej vrednota. No, predvsem so bile tu dve stvari, ali je bilo pretepanje v kontekstu, kakor sem ga že omenil, drugo je bilo pa ovajanje. Ne? Uh-huh. In drugih sojetnikov oficirje Udbe. In zato se tam nihče ni, vsi smo se veselo, torej dobro veselo, ne. Smo se pogovarjali med seboj, govorili o tem, unem, tretjem, ne. Ja, pa kaj smo ga lumili in takšno. Ne. Ampak nihče ni bil iskren tu, nasplošno. Ne. Jaz sem imel, torej samo, ko sem že pomenil enega dobrega prijatelja, s katerim sva si popolnoma zaupala. In zdaj, da bi recimo lahko bolj uspešno, ali pa ne bom rekel bolj, da bi lahko uspešno kluboval temu pritisku Udbe, ne, da bi zagrešil vse, torej tiste etične vrednote, da bi temu so rekli zlomljena hrbtenica. Ne. In to je recimo en izraz, no, ki lahko recimo nakazuje na moralni in psihični zlom človeka v taborišču, ki ga seveda potem znosi vse življenje s seboj. No, s tem mojim pokojnim prijateljem sploh pa domenjena.
on je povedal meni, kaj je govoril oficirju Udbe, jaz sem povedal njemu, kaj sem jaz govoril s oficirju Udbe. In potem sva drug drugega uvajala. In takrat, ko sem bil, ko sva šla skupaj na sodišče, to, kar sem že omenil, ne, je on dobil v svojih dokumentih njegovo poročilo Udbi o meni, ki je bilo seveda ne tu, ne tam, veste. Rekel, se je vse v redu, mehen bolj aktivno bi, bi moral biti, ampak drugače pa je čisto v redu. Ne? Torej, na ta način, jaz lahko rečem, da sem se sam in jaz mislim, torej ne samo on, pa tudi nekateri drugi, da se so izognili temu, da bi jih Udba pripravljala tega, da bi nosili to moralno breme vse življenje. V knjigi Dragoslava Mihajloviča, ki on tudi v tem piše, tam je ocena nekaj visokega častnika partizanske vojske o tem, pravi, da je približno 3/4 zapornikov se temu ni izognila. Prav 1/4 je pa neko, torej, uspela, da je ohranila svoje... Svoj jaz. Ja, in svoje etične, torej, da ne morem ne vse. No, kakorkoli, na, zdaj, dosti tega, koliko ja. In potem po 2 letih so vas spustili, se je potem končalo vse skupaj? O, ne, seveda ne, ne, seveda ne. Še vedno niste doma povedali? Ne, sploh, to pa sploh nikdaj nisem. Nikdaj nisem. Potem, torej jaz, ne vem, če najbrž nisem bil edini, ne, jaz sem imel pa potem težave, ne. Recimo, nisem mogel študirati, ne. Jaz sem šel na univerzo, sem padel na vseh izpitih, ne. In potem temu pravijo, ne, torej, sorry, kasneje, kaj, 10 letja, 20 leti kasneje so temu rekli vietnamski sindrom. Je pa seveda psihološka ta kategorija obstajala že od ne vem kdaj. No, jaz sem potreboval kar nekaj let, da sem našel svojo psihično ravnotežje. In to sem dosegel s tem, da sem hodil v hribe, da sem postal alpinist, plezalc. V hribih ste se našli potem? Ja. V gorah, sam, skala, ja, zato, ker stena. Ja, zelo, da, torej, predvsem, zato, ker sem bil tam dostikrat sam. Jaz sem zelo veliko sam hodil v hribe. In na drugi strani je pa tudi vsekako res, da pri, recimo, alpinizmu, se samo zavest človeka je pomembna, zelo pomembna, torej lastnost, potrebna. Naslednji korak, ne? Ja, seveda, ne? In tu mi je potem, torej so mi ti slovenski hribi dali to, kar sem potem, torej, recimo, dobil nazaj. No, slovenska Američanka vam je dala pa ljubezen in družino, ne? Ja, kar, potem sem pa, seveda, no, začel se je spet ko, ne, jaz nisem vedel, kaj ne naredim, ne, takrat sem šel na nazaj na univerzo, bil eden izmed, zdaj spet za spremembo, eden izmed najboljših študentov na strojni fakulteti, na kar me je bil predsednik, ko se temu reče, komunistične partije, na univerzi mi je rekel, poslušne, rekel, mi vse vemo, kaj je s tabo. Ne. Ampak, ne, če ti zdaj vstopiš v partijo, te mi garantiramo mesto asistenta na univerzi. Zdaj, asistent je zelo lepo, ne, ampak v partijo pa ne grem. Ne. Zelo veliko jih je šlo, zaradi družinskih, so bili poročeni, so imeli otroke. Zaradi ljubega miru, ne? Ja, pa tudi, sej, kam pa ne bi, ja, seveda, pa tudi starejši so bili, ne, in tako. No, skratka, sem se mislim, no, tako pa jaz ne grem. In potem sem šel v Švico. No, in tam sem uradno? Se, jaz sem šel čez z potnim listom, ja. Ampak potem sem pa, seveda. Se niste vrnili? Se nisem vrnil.
In potni list sem dobil kot alpinist. Ja. No, in v Švici sem se poročil z eno Slovenko ameriškega, torej ameriško Slovenko. Oziroma slovenskega redu, ne? Tako, ja. In potem emigriral v Ameriko, seveda. Tam sem šel nazaj na univerzo in sem v 3 letih potem magistriral iz strojništva. In si ustvarili družino. Ja, starši ste ohranili stik, so bili še takrat živi? Ja, seveda, oba dva, oče in mati sta bila živa, še enkrat sta nas obiskala v Ameriki. Ne. Takrat ste jim pa že poje povedali, kje ste bili? Ja, veste, nisem dosti pripodval. Ne, ne. Ker nisem videl dosti smisla. Vedeli so, takrat se je seveda vedelo več že v Golmu otoku, da bi pa vse tiste svoje izkušnje in travme. Vrtala pa tudi nisem. Ne. In tudi to moram povedati, jaz sem prav trudil sem se, da bi pozabil detajle in torej iz Golga otoka, pa ne samo detajle, tudi mogoče kaj več. Ne. In to mi je uspelo, veste. Zdaj sem prišel za plebiscit, ne, pred 20 leti nazaj, ne, in srečil enega ali dva bivša zapornika, ne, so se spominjali več, kot pa jaz. In skratka, da se iz, torej, recimo, zavesti, ne iz podzavesti, seveda me, ne, ampak iz zavesti se pa da, recimo, porint na stran, ne, v možganih, ne, stvari, ki niso dobre, niso fajn. In mislim, da je tudi človek kot tak že tako narejen. Zato, ker recimo, vsi vemo, da se zanimivih, lepih stvari dobro spominjamo, tist, kar je bilo pa za nas hudo, je pa se pa odmakne v bolj pozabo. In vi ste to znali? No, jaz sem uspel recimo v tem. Uh-huh. Uspel do neke mere. Potem, ko ste se vrnili v Slovenijo, ste bili kar na pomembni direktorski funkciji. No, samo v začetku, ja. Jaz sem se vrnil in po starih alpiničnih zvezah sem dobil službo na ministrstvu za gospodarstvo. In potem so me tam nadoma povedali, da me bodo imenovali za direktorja vseh slovenskih železarn. No, zdaj, veste, to je, takrat je bilo to, no, se še danes je, ne, ampak železarne so bile takrat v enem podjetju, je bilo 10 000 zaposlenih, ne, vse trgovske veze z Balkanom so bile pretrgane, slovensko gospodarstvo je bilo tako res, takrat, takoj po samosvojitvi v težkih razmerah. No, in jaz sem bil tam direktor skoraj ne 3/4 leta. Naredil sem tisto, kar je Demos zahteval od mene, in to je bil finančni načrt rekonstrukcije, ker železarne so bremenili dolgovi še iz prejšnjega režima. To je bilo narejeno. Ta načrt je tudi odobril ta Marko Krajnc, ki je zdaj na guverner, ne, takrat je vodil agencijo za sanacijo bank, če se ne, kdo še spomni. No, slovenska vlada ga pa ni odobrila zato, ker je bila torej izglasovana nezaupnica. Demosu, leta je potem prišel Demosek. Ja, seveda, potem je prišla gor LDS in zdaj seveda se pa začne ta saga. Ne. 14 dni po padcu Petrletove vlade je nova LDS vlada izjavila javno namero v časopisih, brez mene, da nameravajo vse železarne prodati finančni družbi TTV Investments iz Bermudov. Bermude. In to za manj kot 1/10 knjigovodske vrednosti. Zdaj, jasno je bilo, kaj je tukaj vdatno. To je bil prvi poskus tajkunskega prevzemanega podjetja. Temu sem se suprl, takoj sem me vrgl, seveda. Ampak jaz se nisem tam ustavil. No, jaz sem šel na televizijo, jaz sem pisal časopise in takrat so bili mediji drugačni, veste, kot so pa danes. Takrat je bil na delu Ti Dobršek in
nacionalki je pa bil direktor informativnega programa Lado Ambrožič. Ambrožič, ja. In oba dva sta mi omogočila dostop, ne, do njihovih medij. Jaz sem tam bil zelo oster, seveda, zelo jezen. In na ta način, ne, za to medijsko podporo, pa tudi seveda z drugimi somišljenikmi, je bila ustvarjena taka atmosfera v ljudeh, da je LDS od tega odstopila. Železarne takrat niso bile prodane. In jaz zdaj, ne, tako rečem, to je bil prvi tajkunski prevzem, ki ni uspel. Vsi drugi so pa uspeli. Ne. Žal, ne? Ja, so se pa naučili, veste. Pa je bilo pa, so videli, da je treba, torej pač na druge načine narediti. Kaj ste pa vi potem delali, ko niste bili več direktor? Jaz sem bil, služba seveda ni bilo, ne? Ne. Čeprav takrat, torej, no, recimo, ne, če še to povem, takrat so mi predlagali, ne, ta, torej vlada LDS, da podpišem, ne, to pogodbo za prodajo, ne, da bom odstopil, ne, potem, da pa si lahko izberem službo, kjer se, kol se hočem. Ne. Na ministrstvu, da, po gospodarstvu, to samo, da bi to podpisal, sem rekel, no bom. No in nisem, ne. Niste ostali brez službe. Jo, no, seveda. No, jaz sem se predčasno upokojil v Ameriki, ne, tako da. Ne. Tako da ste bili preskrbljeni. Ja, no, recimo, no, ne. Potem ste se pa kar... Ja, potem, po civil, potem sem pa bil dejavnik v civilni družbi in enkrat, od tega je že več kot 10 let, smo ustanovili Zavod za oživitev civilne družbe. Med ustanovnimi člani je bil tudi dr. Pučnik, Jože Pučnik. Trvijo Dignitas, Dignitas, ne? Ja, se in Danes Zajc. Zdaj, Danes Zajc, pokojni tudi. Pokojni, ja, oba dva sta pokojna. Ne? Ta zavod se je pač ukvarjal z različnimi političnimi problemi. Mi smo tudi imeli tiskovne konference, izjave, takrat smo veliko bolj aktivni, ne? Recimo, se pravi, tudi objavljali so vas, ne? Ja, ja, tudi, to so, ja, tudi, ja, to, ampak vsi smo bili, kaj, 10 ali 15 let mlajši takrat, ne, pa še obodva Jože Pučnik in Danes Zajc sta bila. Ste zelo cenili Jožeta Pučnika? Ja, to je bil enkrat, torej, osebnost, ne, ki bo mogoče kasneje v zgodovini doživela to, da bo postavljena na pravo mesto. Jaz sem imel dolge pogovore z njim. Veliko krat se zdaj v javnosti sliši, ne, radi govorijo to prijateljstvo med Jožetom Pučnikom pa Janezom Janšo, da je to bolj umetno, da ne. Vi ste pa to iz prve roke spremljali, je Janez Janšo njegov naslednik, tako torej, sta bila ona dva prijatelja, ni bilo tukaj, ni prišlo do prevzema. Torej, jaz mislim, da sem prepričan, da ne, ne. Je pa seveda res, da sem jaz imel kar nekaj pogovorov z Jožetom Pučnikom, nekako, on imel seveda druge tudi, ne, obveznosti in tako naprej, ampak nekako so se ujela, tudi sem videl, da je on rad z mano govoril, ne, ker me je res razveselilo. Ne. No, mimo glede, tudi on je zelo, zelo trpel po teh jugoslovanskih zaporih. Ja, tudi se mi je povedal, ampak torej, to, kar je onda vskos. No, skratka, z Janezom Janšo pa jaz nisem v prilike nikdar, da bi se usedel pa govoril na uro, kaj tako, parkrat sem ga srečal, ne, in izmenjali kaj besed, ampak torej v teh zadevah, pa, v tej problematiki pa nismo govorila tako, da jaz bi rekel, da strani Jožeta Pučnika, ne, da jaz sem popolnoma prepričan, da tukaj ni bilo nobenega, recimo, razdora ali razhajanja, in da je Janez Janša nadaljuje tisto, kar bi delal Jože Pučnik. V tem času ste se potem ukvarjali tudi s publicistično dejavnostjo, včasih ste pa še zdaj za demokracijo, vem, da veliko ja, kaj napišete. Jaz sem, pisal sem za Mak, ko je bil še pokojni Slivnik živ. Ko je bil še tisti pravi, prvotni Mak, ne? Prvotni Mak, ja. In ne, za onega potem ne. Ja, pod Slivnikom. Potem sem tudi pisal za demokracijo, za kar še zdaj pišem, komentarje vsake toliko časa. Potem sem objavljal v Ampaku,
ki tudi ko, zdaj... Škoda, da ga ni. Ne? Ja, zdaj ne izhaja. Franc Adam ga je takrat nekako ustanovil. Ne? Ja, ja. In seveda pri tem zavodu, ne, za oživitev civilne družbe, ta ime je nenavadno, ampak moram povedati, to ime se je izmislil Dane Zajc. Tako da. No, kakorkoli, tam smo izdali dve knjigi, ne, Dignitas, to je Dignitas, ta pravniška revija. Vsaka ima okoli 400 strani. In tam je obe zanimivo branje. No, ja, vrsta, ne, novinarjev je bila povabljena, da napiše svoje prispevke, in ki so tudi, ne, so jih napisali. To je, bom rekel, en tak dokument, ne, tistega časa o razmerah v slovenskih medijih. Ne. Predstavljena so različna stališča, to smo pa tudi hoteli. To je poanta tega. Ja, ne? Ja. Zdaj ste pa aktivni tudi v Zboru za republiko. Ja, to v zadnje čase sem pa res... ste bili tudi na tem zadnjem zborovanju na ja, Prešernov dan. Ja, no, seveda sem bil na kongresnem trgu. In zelo se nas opozarjali, če se spomnim samo intervjuja z Vesno Vuk Godina, kako je na nek način strašila slovenski narod, da gre za državljansko vojno, skoraj da že, ne? Kaj vse se bo zgodilo. Ampak saj, kar se tiče Zbora za republiko, ne, sicer ni bilo to v bisti uri, ampak ni bilo, nismo videli kakšnih nespodobnih transparentov slovenske zastave, evropske zastave. Ne, jaz mislim, da sta oba dva ta, torej, ta shod in potem, tudi protesti. Tudi protesti so bili skoraj, protesti skoraj v redu, ta shod je bil pa sploh v redu. Ne. Na protestih so mandaj zaprli ne, dva ali tri. Izgrednike so, ki so, niso upoštevali policijsko navodilo in so ne, hoteli podrti ograjo, nekaj pred parlamentom. Ja, pred parlamentom. Menim pa, ne, če že v tem govoriva, da so tiste prve demonstracije v Mariboru, no, to je bilo pa recimo nekaj drugega. Ne. Tam je bilo rajeno okoli 60 policistov. Zdaj, na srečo nihče ni podlegal, ne? Ja, ja, ampak zato so me tiste čelade, če ampak če nekomu, nekdo vrže granitno kocko glavo, poslušajte, no, jaz bi to kvalificiral kot poskus uboja, seveda. In upam, da bodo tistih, ki, če jih bodo dobili, ne, identificirali, ki so metali granitne kocke, da bodo tega obtožili, to nikaj ne, tako pa na ta način pa res ne gre, ne? Daj, recimo, če hoče nekdo protestirati pa demonstrirati, to je njegova ustavna pravica. Vse, kar mora narediti, je to, da v skladu z zakonom to naredi mirno. Brez ogrožanja življenja drugih in brez poškodovanja katerikoli lastnine. Ne? No, vi ste za razliko od mnogih slovenskih politikov, predsednikov političnih strank, tudi precej kritični do poročila protikorupcijske komisije, ne? To je res. Ne. Stvar je namreč v tem, da torej pravne ocene so bile narejene od različnih pravnikov, recimo dr. Šturm, ne, zelo kritično. Potem torej vsebinska ocena, to je dr. Brščič z ekonomskega stališča povedal, da navedbe note ne držijo, ne glede na to, da je časopis Finance isto gotovo, ne. Tisto, kar se Janši očita, finančno sploh ne gre skupaj. Trenta, recimo, ne. Jaz sem pa to pač ze svojega stališča hotel, torej, no, želel ovrednotiti. Ne. In jaz bi to takole rekel. Ta protikorupcijska komisija je tujek v enem demokratičnem sistemu in bi morala biti ukinjena. To pa zato, ker tisti, ki je obtožen, nima pravice zagovora, nima pravne zaščite, nima možnosti, da gre na, torej, na sodišče ob tej obtožbi. Recimo, ne? Ne? In ne upošteva, in to bom rekel, to velja za kar za večina sedanjih politikov, ne. Ta končna odločba komisije, ne, ne upošteva dejstva, ki je zagotovljeno z ustavo in za generalno deklaracijo človekovih pravic, ki je to,
da je vsakdo nedolžen, dokler ni pravomočno obsojen. Zdaj, ne, eno, recimo, dokončno odločbo nekega senata, ki nima vseh teh pravnih uzanc, ne, ki je na, pravzaprav proti, ne, vsem tem pravnim normam, jaz mislim, da taka komisija ne spada v eno demokratično družbo. Res pa je, ne, da recimo že, če nekdo omeni senat, da jaz postanem recimo nekoliko, ne, skeptičen, kaj ti mene je ljudski senat pod natančno mi isti pogoji, brez pritožbe, brez pravnega varstva, brez ugotavljena sem kriva, ne, brez dostopa na sodišča, me je dvakrat poslal na Goli otok. No, zdaj se pa to dogaja Janez Janši in tukaj, to jaz mislim, da je za eno demokratično družbo zelo slabo. Kaj napovedujete za nekaj prihodnih tednov, čeprav lahko rečemo, da skoraj da dni, ker se tako hitro vse v te naši politiki no, to dogaja? Se, poglejte, vsaka napoved je tukaj strahotno nehvaležna. Ne? In jaz tudi samo menim pa, da je najverjetneje, da bo prišlo do predčasnih volitev. No. Recimo. To torej stopna verjetna. Potem voljivci vedo, ja, čim več, ne odločijo. Ne odločijo in pa ne imajo Slovenci tako vlado, kakršno si jo bodo zvolili. Sej do zdaj so tudi imeli takšno, kakšno so izvolili. Točno take vlade, kakršne so izvolili. Ne? To, da ulica menjava vlade, da ulica zamenja recimo župane, da reče vsi politiki v Barbarinro ali pa vsi politiki na Goli otok, ne? To ni demokratično, nikakor ne. Torej, jaz mislim, da je to, tukaj so jasni elementi sovražnega govora, ki prav lahko, da so kazneni po kazenskem zakoniku. Te dva plakata, ki oba dva sta bila v Ljubljani, vsi v Barbarinro in potem pa vse na Goli otok. Ne? Zdaj, jaz sem postavil in odmeva v medijih ni bilo. Ne? To zelo, so, zelo to, šibak ja, je bil, ja? Ja, no, seveda. Ne? Nobenega jasnega in odločnega komentarja, da bi nekdo v medijih, kakor, kdorkoli že urednik, časopisih ali pa televiziji, ne bi rekel, to ne gre. Ne? Zdaj, jaz bom pa zdaj postavil provokativno vprašanje, kaj pa če bi bil en plakat, kjer bi pisalo vse vdahal. A bi potem kdo komentiral, ali bi mi to tudi to požrli. Torej, tako ne gre naprej, ne. In jaz mislim, da za to demokracijo, ki jo imamo, ne, edino volitve so sredstvo, s katerim lahko spremenimo parlament. Torej, kakršenkoli drug način, ne, ni v skladu z parlamentarnim demokratičnim sistemom. Pa mi je bilo daj žal, da ste se leta 1990 ali pa 1989 vrnili iz Amerike nazaj. To je zdaj dobro vprašanje, žal. Ne? Vsekakor pa, in sedaj ni prvič, ne? Da sem pogledal nazaj in sem si sam v sebi rekel, take države Slovenije se pa jaz nisem predstavljal, takrat, ko sem prišel nazaj. To pa je bilo torej izven dometa moje domišljije, pa mogoče tudi domišljije katerih drugih demokratov takrat leta 90. Imate upanje, da bo boljše? Poglejte, prej ali slej, to se pravi, vedno se stvari spreminjajo. Ne? In prej ali slej bodo stvari drugačne. Ne? Zdaj lahko, da bodo kmalo. Ne? Če pa hočete recimo eno pesimistično napoved, bom pa rekel 70 do 100 let. Utemeljujem na dejstvu, da nam sedaj vladajo tajkuni. O tem ni govora. Ne? Ta gospodarska tajkunska sfera diktira politično dogajanje v Sloveniji. Zdaj pa, ne, v slovenskih tajkunih ne vemo da. Ne? Ampak, če pa pogledate v tujino, ne? Je pa
prva generacija, torej prvi tajkuni, ne, nagrabijo premoženje. Legalno, protizakonito, kakorkoli že. Ne. Druga generacija, prva generacija, ne, v tem premoženju uživa na vse pretege. Tretja generacija ga pa zapravi. In to je, ne, če rečete, ena generacija 25 let, to je 70 let ali pa torej do 100 let. Poglejte v Ameriko. Tam so bili ravno tako tajkuni, torej ob koncu, torej tisti njihovi, ne, dobi 19. in tudi recimo začetek 20. stoletja. Sicer njihova narava je bila drugačna. Ne. Ampak, a imate kakšno družino, ki se je obdržala skozi tri generacije, jaz ne vem za nobene. Edino Rothschildi so, kolikor vem. Ja, so še. Ja, Rothschildi so še. Nihče drug ni. No, in potem pridejo drugi in potem pa zaveje drugi veter. Ne. V Sloveniji, no zdaj, ali bo to kratkoročno, srednjeročno, dolgoročno, kaj pa jaz vem. Ne. Tajkune se da zašiti tudi na kakšne druge načine, ne samo čakati s tem, da čakaš, da izumrejo. Ne. Ampak mislim pa, da je prihodnost Slovenije v mehnih in srednjih podjetjih. Ne. Te veliki velikani so, kolikor jih je še, to vse v redu, ne, Gorenje, Krka in karkoli že imamo. Ampak prihodnost, in jaz mislim, da je to zelo osnovano, ne, tudi na izkušnjah iz tujine. Ne. To so mala in srednja podjetja, ki na zahodu dajejo recimo 2/3, če ne več, ne, zaposlitev. In iz teh potem rastejo večja zdrava podjetja. Ta proces se je v Sloveniji dogajal ob koncu 19. stoletja in potem skozi celo prvo svetovno vojno in ves čas kraljevine Jugoslavije. Ne. Potem pa zamalo. Takrat je Slovenija dobila svoje, recimo, bom rekel, bogataše, če lahko tako rečem, ki so bili pa vsi narodno zelo zavedni, vsi so dajali denar za torej, dobrodelne namene in tudi za recimo stavba Narodne galerije je bila postavljena tudi na ta način, ne, od takratnih bogatašev. In v ogromni večini primerov so z svojimi uslužbenci in delavci delali zelo socialno. To pa zato, ker so, torej, zakaj? Dobro, menim pa, da zato, ker so zrasli iz mehnega podjetja in tam so se vsi poznali. In je bilo za mehno podjetje, za lastnika zelo pomembno, da so vsi uslužbenci delavci zadovoljni. Tudi če ga rajo, ampak da so zadovoljni, da jim da torej, plača, zdravstveno zavaruje in tako naprej. In potem te mentalitete niso spremenili tudi, ko se jim je njihovo torej, premoženje in tovarne in torej, finančne institucije, ko so se jim povečali. No, to je. To, ne? Ja, tako je to. Del Amerike ste prinesli samo koliko vrata, bratu. Ja, to pa zdaj, je. Del vaše družine je ostal v Ameriki, ne? Ja, sin in ščerka sta v Ameriki. Je tam sta uspešna. Bila, ja, sin je zdravnik, ščerka ima pa tudi doktorat in oba sta iz drugega področja in oba sta v službi na univerzi. To je pa nek obesek, nek kravatni obesek, ki je ročno izdelan pleme, ne, indijansko pleme Zuni. Se v New Mexico, torej del njihovega recimo ročnega, ne, obrtništva so tudi taki izdelki. Ne. No in enkrat sem bil tam, pa sem to kupil in včasih se to uporablja na mesto kravate. Uhum. Kdaj ste bili na zadnje, na Triglavu? Ja, to je pa že nekaj let. Danes zajče je bil še živ. Smo skupaj šli. Torej, greste še ne 2000-aka pri svojih letih? Ja, tam se že kar malo matram, ampak lansko leto je še šlo. No. No, jaz upam, da bo šlo tudi še to leto. Ja, upamo. No. Kaj dobrega še napište. Hvala vam, da ste
delili svojo življenjsko zgodbo z našimi gledalci, z nami. Pa še kdaj dobrodošli. Z veseljem. Hvala pa tudi vam za pozornost, seveda, če ste bili z nami.